Že pri snemanju prvega videa mi je Sašo Bizjak ponudil, da mi bo za kakšno posebno priložnost z veseljem posodil svoj starodobni avtobus. Lanski 61. rojstni dan sem s svojimi prijatelji preživel tako v Saševi družbi in v družbi 62-letnega avtobusa. Odpeljali smo se v Slovenske Konjice in o tem mestu izvedeli marsikaj novega. Na YouTubeu pogledaj, vse pove. Naša izhodiščna postaja je bila v Gorenju, kjer so moji potniki vstopili na avtobus. A pa se tudi kar gre bon, nič ni tak, da bi se matral. Ne, samo tako reč, ko se v klanc začel, takrat ga pred klancem, če je varianta, da ga do konca pritisnete, da mu malo pomagate. V Velenje smo šli po sendviče s posebno klobaso, mene pa so presenetili s kratkim programom. Zdaj, ker imaš ti tukaj tudi eno tako obletnico, pa hvala Bogu si še toliko brihten, da si vrihtel toto, da se ne pilamo. Jaz zdaj upam, da boš tudi kupil kaj, da bo to bolj pogosto. Smo prodali vse tiste tvoje, tudi gasilca ti pustimo prodati, če še ne gredo avtobus kupil. A ne? Ja! Može. Sam gremo mi zraven vsi gledati. Noš take benarije vzel. Tak, evo, vse najboljše za tvoj rojstni dan. Bodoči. Daj pa povohe, kam smo ti za darilo kupili. A bo? No, a zato ti je uspeh. Dobil sem bon za dizelsko gorivo. Pošteno. Čas, ko je treba karte pregledati. Hvala. To da pa bila. Zato ne rabite onih rdečih kartic. Ne rabimo. Ne, ker ni posluška za penzioniste. Cel Zagreb si se švel, nas pa je bil pa časti sreč. V Frankolovem smo malicali, sendvič in sok Pingo, ter nadaljevali pot do Slovenskih Konjic, kjer smo avtobus pustili na postaji. Lepo poravnan ob peronu. V Ticu Slovenske Konjice so nam organizirali ogled in po mestu nas je vodila odlična Anja Švab pod Kubovšek. Pravi, da ne bi bila Konjiška gora butla. Povabila nas je v cerkev svetega Jurija, ki zaključuje Stari trg. Nato smo nadaljevali pot na Ukreber do dvorca Trebnik. Kaj se je zgodilo s konjem, pa ne povem. Pojdite na izlet v Konjice. Ogledali smo si muzejsko zbirko vojaških predmetov avstro-ogrskega obdobja, ki nam jo je približal njen ustanovitelj Robert Vrečko. In fantom se rekli, tako, zdaj ste pa poklicani, zdaj boste pa ajnerikali za cesarja, ampak brez skrbi do Božiča se vrnete. Niso pa povedali, do kjerga Božiča. Anja nam je na koncu še zabičala, da ne smemo s postaje, ne da bi poskusili njihov odličen sladoled. Nato smo spet vstopili v avtobus in se odpeljali do Škalc, kjer smo se sprehodili do vinogradniškega dvorca Zlati grič, se razgledali po okolici in na koncu posneli še gasilsko fotografijo. Spet smo se vkrcali v avtobus in se počasi odpeljali proti gostilni Fink v Spodnjih Predobah. Vmes sem ustavil za tale prizor.
restavraciji Fink smo si pošteno privezali duše in ugotavljali, da slovenskih konic sploh nismo poznali, čeprav so le dobrih 50 km oddaljene od nas. Sam tule moraš še desno, je obvezno. Vse grem, sam nucam 2 pasa, veš? Ja, Aha. pa še Na drugi strani tisto ni robnik, je škarpa. Ja, ja. Sem bil kar vesel, da sem se najedel. Tale volan zahteva celega človeka. Še iz ovinka mu je treba malo pomagati, da gre avtobus natanko tja, kamor si voznik želi. In sem pognal proti domu. V Gorenju smo ugotovili, da nam je ostalo veliko hrane, predvsem pa pijače. Me prav nič ne preseneča, saj sem kot voznik ves dan pil le sok Pingo. Pred slovesom smo še malo pokukali pod motorni pokrov. Potem sem ponovno sedel za avtobusni volan in odpeljal do Vranskega, do koder mi ga je zjutraj pripeljal Sašo. Sašo je iz tahografa vzel listič in preračunal, da sem starodobnikom prevozil 155 km. Lepo. Z Ivano sta se odpeljala proti domu, mi pa smo le še pomahali v slovo. Hvala, draga Bizjaka. Bom pa tudi letos imel rojstni dan. Samo informacijo, Sašo.